Jaz moram reči, da je za nas bil to velik šok. Veste, šok je bil predvsem v tem, ko se je nenadoma Celje spremenilo v Hakenkrajce. To so znali organizirati neverjetno. Čez noč. Naenkrat, kamor si pogledal, je bil Hakenkrajc, ne? Tiste rdeče zastave in tako. Pol je tisti prvi zbor. Torej, jaz se spomnim, ko so prišli, ko je bila predaja, sem bil zraven na Pred trgu. magistratom. Ja, sem bil zraven. Ko je Šubic v uniformi jugoslovanskega oficirja predal ključ temu generalu. Šubic je to naredil. Šubic je bil, ja. Ivo Šubic. Se pa je pa kar šel, ker verjetno mu ni bilo všeč. Sem so ga prisilili, ne. On je bil edini, ko je imel uniformo, pa da je izgledal, kot da so Nemci dobrodošli, ne. Je tam pred magistratom, se tako spomnim. Vem, da mu je bilo nerodno, ker od takrat ga nismo več videli, ne. On je pol v bistvu simbolno predal Ja, mesto ja, ja. En okupatorju. ključ tam gor na eni taki pa tak, ne. Tisti general, ko je bil iz rodu gorskih strelcev, Libirksjägerov, ker so prvi prišli ti noter. To so bili planinci, ne, ko so bili tiste šit, pa planiko tule na desni strani. Ta del vojske je bil zelo v redu, veste, korekten, ampak tam je bil, veste, eden, ko je bil črkostavec med temi vojaki. In se je nekako enkrat pojavil tam pred Mohorjevo, pa slučajno sem jaz bil tam, pa jaz sem takrat le že precej dobro nemško govoril, ne, od gasilcev ven, ne. Pa je hotel neke stvari vedeti in tako, no, in pol sva se pa nekako sprijateljila s tem. In on je meni rekel, je rekel: "Jutri mi gremo." Je rekel: "Zdaj boš pa videl, kaj bo za nami prišlo. Teh se boj." In pa se pa SA je prišel, ne, ko so začeli izseljevati ljudi, ta prvi je bil SA. Potem gestapo takoj, ne. In za tem pa, no, SS-ovskih enot tu ni bilo pri nas v Celju, ne. Takoj so zasedli tale dom Slomško, ne, ko so imeli šolske sestre, so takoj vojsko tja dali, ne. No, in pol je bil pa prvi shod, ko je bil obvezen za vse. To je bilo na trgu tam. No, ampak jaz moram povedati, ko je bil prihod. Gospa, če boste sliko videli, lahko vidite, da je bilo zelo malo tistih, ko so roke dvignili gor. Že pri prihodu, ker general je prišel iz te strani Narodnega doma dol, vojska je pa prišla tu od postaje. Saj ni bilo veliko, ampak je kordon je bil, ne, da je to izgledalo tako, ne. Pa z enim vozilom vojaškim so prišli tudi. No, in takrat, če pogledate, jaz sem gledal okoli sebe, sem stal tam na pločniku pred starim piskrom, pa sem gledal, kjer bo roko vzdignil, pa so samo ti kulturbundovci. Naši takrat ne. To ne. Bilo je težko. Oni so sicer tam, kaj vem, no, takrat, ko je bil ta političen shod, ne, so govorili o osvoboditvi, da zdaj bomo živeli drugače, pa ne vem, o slarije govorili. In veste, da niso bili domačini to, ko so takrat nagovarjali nas. To so bili izgleda Mariborčani, ne. Domačini so vodili vse skupaj,
ampak tisti govor političen pa ni bil domačin, ker bi ga je spoznal drugačne. To je bilo obvezno, ste rekli. Ja, obvezno, ja. Vse ljudi so pozvali, vse prebivalce Celja, tako, da pridejo tja na predvodni morajo stran. Priti. In res je bilo ljudi, veste, tja, čist do Jelenca gor. Ne? Je bilo ogromno ljudi. Sem vam povem, trpečih obrazov večina ljudi. Narod se je zavedel, kam pridemo, kam gremo. Res. Mislim, da je bil narod skozi to našo kulturno dejavnost in tak naprej precej osveščen in da jim ni bilo vse en. Oni niso to vzeli kar tak za hec. Jaz se dobro spomnim, ko je tam Sager stal, vete, ta Žagar, ampak on se je pisal Sager. Ščetar, ko je potem pri gestapu delal. Tisti je bil že v leder mantlino, ne, pa. Okay, gor. In par tam, mal, tam proti volku noter je bilo nekaj, ko so držali roke, na tej strani pa zelo mal. Tak da mislim, veste, res je bilo boleče.